Celje, starodavno mesto ob sotočju Voglajne Savinjo. Že človek davnih časov je znal prepoznati ugodno, zavetno lego na skrajnem jugovzhodnem delu Savinjske kotline, kjer so mu ugodno podnebje, rodovitna gruda in bogati gozdovi ponudili vse, kar je potreboval za stalno naselitev. Od takrat so se zamenjala ljudstva. Njihove usode in legende postajajo niti, ki danes tkejo veličastno in neskončno platno naše skupne dediščine. Danes smo točno to, ena izmed zgodb, le ena izmed niti na statvah, utkana v celjsko platno zgodovine. Čudovita bujna narava s kmetskim življem v zaledju, s čisto in bistro vodo Savinje na dosegu roke, so v usodni kombinaciji z rahlo zastrtim romantičnim spominom na burno celjsko zgodovino sami po sebi pisali pot razvoju turistične obrti v Celju. Mestni turizem je postal dejstvo kmalu po obnovi skoraj do tal požganega mesta ob koncu 18. stoletja in prihoda južne železnice leta 1845. Celjani so iz pepela dvignili sodobne meščanske hiše, obnovili so svoje delavnice, upeljali kanalizacijo ter širili ulice in trge. Morda že zato, da bi pozabili na vonj po dimu ali pa le zaradi praktičnega ustavljanja vrtinčenja prahu v vetru, so meščani na novih javnih površinah vse bolj zasejali drevorede, zelenice in cvetlične grede. Sledeč vse številčnejšim željam in akcijam posameznikov klepčemu videzu mesta, je takratni priljubljeni in dolgoletni celjski župan dr. Josef Neckermann leta 1871 izdal pobudo za ustanovitev celjskega olepševalnega društva. Deželno namestništvo v Gradcu je 4. avgusta istega leta odobrilo statut mestnega olepševalnega društva Celje, Verschönerungsverein der Stadt Cili. In tako je nastalo prvo tovrstno društvo na območju današnje Republike Slovenije. Med najvidnejše dosežke delovanja olepševalnega društva v obdobju pred Prvo svetovno vojno sodi predvsem ustanovitev in ureditev mestnega parka. Še pred letom 1885 se je morala močvirnata ravnica ob vznožju Miklavškega hriba umakniti belemu pesku urejenih sprehajalnih poti, grmom lepo dišečih vrtnic in načrtnim zasaditvam drevja. Za zabavo obiskovalcev parka so postavili še cvetličnjak, godbeni paviljon in vremensko hišico. Leta 1892 se je parkovno območje razširilo še na breg nad Zajdlovim studencem, društvo pa je kupilo gozdno restauracijo. Ta donosna nekdanja pivovarna, v katere neposredni bližini je bilo največje celjsko kopališče ob Savini, je postala tudi nekakšen društveni sedež. Po prvi svetovni vojni se je družbena podoba Celja močno spremenila. Iz mesta so se množično odselili meščani nemške narodnosti, javne službe pa so zdaj prevzeli Slovenci. Tudi delo Verschönerungsvereina se je obnovilo v celjskem olepševalnem društvu. Društvo je zdaj prevzelo skrb nad vsemi zelenimi površinami in drevoredi v mestu. Zaposlili so vrtnarskega mojstra in pridobili dovolilo za opravljanje vrtnarske obrti. Društvo se je vse bolj usmerjalo tudi v turistično-promocijske dejavnosti. Olepševalno in tujsko-prometno društvo Celjem se preimenuje leta 1923. 1926. Je društvo v prostorih prve hrvatske štedionice odprlo prvo tujsko prometno pisarno v Celju. Tri leta kasneje se pisarna preselil za to zgrajeni paviljon pred železniško postajo, po arhitektu znan kot Šubičev paviljon. Repertoar aktivnosti društvenih članov se je okoli leta 1936 močno vrtel okoli prizadevanj za čistejšo vodo v Savini, saj je z industrijskimi odplakami onesnažena voda močno spodkopavala celjski kopališki turizem. Druga svetovna vojna. Nemški okupator zavzame mesto in prevzame vso društveno lastnino. Društvo do preklica preneha z delovanjem.
Po srditih letalskih napadih zaveznikov si Celje po maju leta 1945 skoraj ni več podobno. Bombni lijaki so se zajedli v dušo starodavnih ulic in trgov. Po osvoboditvi se nekdani člani društva že 9. oktobra 1945 ponovno organizirajo in obnovijo delovanje olepševalnega in turističnega društva Celje. Sprva je njihovo delo še vedno močno povezano z obnavljanjem mestnih zelenih nasadov, obnovijo vodni stolp in Kocenov trg. Industrializacija je v Celje pritegnila veliko novih prebivalcev. V predmestju so nastali novi bloki, mestne hiše so postale večstanovanske. Urejanje in lepšanje mesta je postala skupna naloga. Že od začetka 50-ih let je olepševalno in turistično društvo Celje spodbujalo prebivalce mesta, še posebej mestnega jedra, da naj z rožami in zelenjem popestrijo pročelja svojih stanovanj, hiš in vrtov. Iz poziva s preprostim sloganom Celjani rože na okna se je leta 1971 rodil eden izmed danes najprepoznavnejših projektov društva Zlata vrtnica in metla. Še danes turistično društvo Celje v sodelovanju s celjskimi lokalnimi skupnostmi vsako leto podeli Zlato vrtnico, najvišje priznanje za urejeno okolico objektov v občini. Da bi poudarili pomen skrbi za lepo okolje, se je vrtnici v letu 1976 pridružila še metla, graja za najbolj zanemarjen objekt in okolico. Statua Zlate vrtnice je v zdaj že več kot 40 letih prireditve imela različen videz, vedno pa je to unikatni izdelek umetniške vrednosti. Med njenimi avtori najdemo imena umetnikov, kot so Franc Purg, Ljubomir Melanšek in Matej Čepin. Še posebej v drugi polovici 50-ih let 20. stoletja je društvo začrtalo svojo in s tem tudi nadaljno celjsko turistično pot. Kako pomemben je postal turistični del programa delovanja društva, pove podatek, da so leta 1976 opustili olepševalni pridevniki svojega imena in se poslej naslavljali le še turistično društvo Celje. Leta 1963 se društvo vseli v prostore na Stanetovi ulici, kjer organizirajo turistično pisarno s prodajo spominkov. Leta 1978 pa se preseli na novo lokacijo, na Tomšičev danes glavni trg, kjer ostane naslednjih 17 let. Prirejali so prireditve, koncerte, plese, pustno maškarado, tombole, organizirali so izlete, turistična predavanja, izobraževanja in turistična vodstva, spodbujali so nastajanje turističnih krožkov po šolah in izvajali sejemske turistično-promocijske nastope. V okviru celjske turistično-informacijske dejavnosti so izvajali posredovanje turističnih informacij, prodajo spominkov in vstopnic ter izdajali razglednice, prospekte in brošure o Celju in okolici. Vsa povojna leta je bilo delovanje društva najbolj usodno povezano z upravljanjem starega gradu. Še posebej po letu 1949, ko pridobi tudi uradno upravo nad tem najatraktivnejšim celjskim turističnim objektom. Člani takoj začnejo z obnovitvenimi deli, popravijo obzidje, uredijo dostope do palacija in zasujejo tri bombne kraterje v grajskem jedru. Leta 1954 je bil dokončno obnovljen in za obiskovalce odprt Friderikov stolp. Tri leta kasneje je začela delovati tudi nova restauracija, ki so jo zgradili v grajskem jedru. Ta je morala v naslednjih letih povečati kapacitete. Pridobila je tudi obe prepoznavni okni na zahodni strani. Čeprav je društvo veliko vlagalo v obnavljanje grajskega kompleksa, pa je v 70-ih letih tudi tu svoje naredila svetovna gospodarska kriza. Občutno se je zmanjšal obisk gradu in grajske restauracije. Trend se ni bistveno izboljšal niti v 80-ih, ko je bila tudi s pomočjo društva dograjena cesta na grad. Do spremembe je prišlo šele leta 1995, ko je društvo na osnovi trajnostnega programa oživitve celjskega starega gradu skupaj s Celjskim zavodom za varovanje kulturne dediščine pripravilo celostni konzervatorski načrt obnove grajskega kompleksa stalno prisotno gradbeno in vzdrževalno ekipo. Predvidijo se objekti za muzejsko zbirko o celjskih grofih, stalna srednjeveška tržnica z izdelavo in prodajo unikatnih izdelkov, tematska restauracija ter stalna grajska vodniška služba. Do realizacije programa je prišlo le delno.
Tako je bil v celoti rekonstruiran le Pelikanov stolp. Najodmevnejša posledica programa pa še živi, vsako leto na zadnjo avgustovsko soboto. Turistično društvo Celje je svoj prvi srednjeveški dan organiziralo leta 1998. V naslednjih letih je prireditev prerasla v najbolj množično prireditev v Celju, tako po številu obiskovalcev, ki jih je bilo leta 2000 rekordno okoli 6000, kot tudi po številu nastopajočih, ko jih je bilo leta 2006 okoli 200, prispeli pa so iz Slovenije, Hrvaške, Italije in Poljske. Društvo je zadnji srednjeveški dan na Starem gradu izvedlo leta 2007 in matično prizorišče svojega največjega projekta zapustilo s titulo organizatorja najbolj kakovostnega srednjeveškega dne v Sloveniji. O poplavi različnih srednjeveških skupin in tovrstnih prireditev so se že leta 2002 člani društva zavzeli za prikaz srednjeveških tematik, povezanih izključno z izročilom o celjskih knezih, ter za bolj kakovostno predstavitev obdobja srednjeveške zgodovine. Oboje je postalo osnovna naloga posebej za to ustanovljene srednjeveške skupine Celjani in lastnih prireditev pod naslovom Pod zvezdami Celjanov. Naslednja leta je skupina, ki še danes predstavlja jedro aktivnega članstva društva, uspešno nastopala po različnih prireditvah po Sloveniji in v tujini, zlasti na Hrvaškem in na Poljskem. V njenem okviru delujejo mečevalska, kostumografska in kulinarična delavnica ter srednjeveške animacijske igre. Zadnjih nekaj desetletij pa se je društvo srečevalo tudi s kriznimi obdobji. Že v 80-ih letih ga je močno prizadelo zmanjšanje finančne podpore za redni program dela. Še posebej močno se to pozna pri takratnih izdajah društvenega glasila Lepo mesto, ki je sicer neprekinjeno izhajalo vse od leta 1961. Danes glasilo izhaja tudi v obliki tematskih številk edicije 1871. Informacije o delu društva pa so članom in javnosti vedno dostopne na društveni internetni strani. V letu 1994 društvo ostane brez svojih prostorov. Iz svojega domovanja na glavnem trgu se mora izseliti zaradi denacionalizacije stavbe. S turistično informacijsko pisarno Vred se preseli v sprejemnico Muzeja novejše zgodovine Celje, kjer ostane do leta 2001. Po zaslugi državnega programa javnih del se na društvu zaposli več mladih moči, ki v delo društva vnesejo nov optimizem. Vzpostavi se redna turistična vodniška služba, organiziranih je več novih prireditev in pripravljenih je več novih turističnih prospektov Celja in okolice. Vendar pa je milenij tudi v Celje prinesel novo organiziranost turizma. Nastane ta nova lokalna turistična organizacija in v njenem okviru novi turistično-informativni center. Društvo čez noč pristane na ulici, brez prostorov za delovanje, večjega dela inventarja ter dejavnosti, ki so bile skoraj pol stoletja društveni prepoznavni znak. Kljub vsemu se društvu prizna njegova pomembna vloga na področju razvoja in delovanja v turizmu v Celju. Leta 2001 ob svoji 130. obletnici prejme najvišje priznanje mestne občine Celje Zlati grb. S posluhom za društvene prostorske težave mu v takratno vodstvo mestnega hotela Evropa odstopi dve sobi v četrtem nadstropju, kjer društvo deluje vse do leta 2006. Zaradi menjave lastnika hotela in katastrofalnega finančnega stanja se člani društva izrečajo za vnovično selitev v prostore nekdanje grajske restauracije na Starem gradu. Odločitvi nasprotuje mestna občina Celje. Pod vodstvom aktualnega predsednika se člani izrečajo za boj za svoje stalne prostore, ki pomenijo predvsem možnost za uspešno delovanje društva v prihodnosti. Danes turistično društvo Celje deluje v novih, lastnih prostorih, v nekdanji kvartirni hiši na Gosposki ulici 3. Zapisi za zanamce so danes niti. Tkejo se in v bodočnosti bodo vzorec v pisani podobi plemenite tkanine spomina. Lahko bo ovila srce, zagrela dušo in pričarala nek drug svet. Drugačen, a vendar isti.